Pri nas poteka 43. svetovno prvenstvo v lovu rib s plovcem za klube. Kot vidite, v zadju dejansko treningi že potekajo od ponedeljka do petka, sobota, nedelja, bo pa samo tekmovanje. Nastopa 39 ekip iz 24 držav, v glavnem drugače to svetovno prvenstvo, ampak letos so v glavnem bolj Evropejci. Vsaka država ima pravico nastopa z dvema ekipom, razen lanskoletni zmagovalci Italijani, imajo ekipa, ki je bila svetovni prvak lani, ima pravico braniti tudi letošnje prvenstvo. Ekipe, ki nastopajo, so prvaki države ali vice prvaki države, s katere prihajajo. Ta del Save je pravzaprav zaprt za prosti ribolov, to je ta cel teden, zaradi tega, da omogočamo vsem ekipam enake pogoje za trening, da se pripravijo, da zmerijo globino, da vidijo, kako voda teče. Sama trasa v cajtu tekme bo zaprta za avtomobile in kolesa, vsekakor pa zaželjeni, da prijete pogledati, pravzaprav je to edinstven dogodek v našem kraju, da ne bo sam tisti predsotki, da ima ribična ventronosca, eno palco papirovsko flašo zram. To je, bom rekel, vrh tega športnega tekmovanja in bomo veseli, da pridete pogledati.